Novomeški duhovnik, teolog in urednik dr. Janez Grilj je osebnost februarja. Svojo zanimivo življenjsko zgodbo je predstavil v avtobiografiji z naslovom Sveto, preprosto in pristno. Grilj je pisani besedi že dolgo zavezan, saj je med drugim tudi dolgoletni urednik tednika Družina. Lansko leto sem obhajal 50 let duhovniške službe z Zlato mašo. In takrat pride pač, povabiš različne ljudi in jim moraš nekaj dati, ko pridejo ti čestitati ali karkoli, pa da ne bi flaše delil, sem se odločil, da napišem neke spomine in tako je nastala knjiga. Njegova avtobiografija je namenjena širšemu krogu bralcev, se v njej marsikdo najde kaj zanimivega in zabavnega, predvsem pa povzema njegovo pot od novomašnika do zlatomašnika. V zadnjih letih je zanj pisanje vse večja strast, zato ne izključuje možnosti, da bi v naslednjih letih izdal še kakšno knjigo.